Kmetija se prenaša iz roda v rod. Zmeraj ostane pri hiši eden sposobnejših za kmetijstvo ali močnejših. Moje ime je Danilo, piše se Bončina. Živim v Čadrgu, to je vas nad Tolminom, 700 metrov nadmorske višine. Tako da mi smo se spet prijeli na to delo in pa začeli obnavljati in popravljati in dohrajevati. Tako jaz imam tudi naslednika, da me ni problema, me ne skrbi, delo bo šlo itak naprej na kmetijstvu. Pokazala se je potreba po prostoru za živino, večjih hlev, prostoreja, zahtevajo naši predrejeni. Od montaže do prvega žaganja je potekalo urico po pol. Res je bilo enkratno, zelo hitro pripravljeno in kvalitetno. Žaga je stalno v obratovanju, no prav stalno ne, ampak za domačo uporabo še zmeraj se uporablja, lahko razžaga, če imaš kaj pridebelo trami ali bilo kaj, se pa tudi sosedje pripeljejo kaj za požagati. Drobno, debelo, zvito, ravno, razno. Začeli smo malo tu skupaj zbirati, ko je večkrat že tako omenjeno in se je tisto prekladalo levo, desno, zdaj napravimo en tak album. No, začeli smo ga prav zbirati in stavljati skupaj. Tu so neke stare fotografije iz